Vas je kdaj pri maši, ko ste zaslišali prve stavke evangelija, istočasno obšla misel, se to pa že poznam, in ste nehali poslušati. Namesto, da bi pozorno poslušali besedilo, se začnemo zadrževati pri neki misli, ki nam je blizu iz preteklosti, ali pa misli celo odtavajo in se nam potem zgodi, da ob odhodu iz cerkve ne vemo več, kaj smo slišali. Francoski biblicist Dupont je izrecno poudarjal, berite to, kar piše, ne tega, kar so vam vedno govorili. To pomeni, berite sami. Dovolite, da vas beseda osebno nagovori ali, če rečemo v svetopisanski zlasti preroški govorici, dovolite, da se vam zgodi Božja beseda. Prilika o izgubljenem sinu je ena tistih svetopisanskih odlomkov, ki so nam posebno poznani. Kdo ne ve za sina, ki je odšel, za očeta, ki ga je pričakal, in tudi za starejšega brata, ki se je ob očetovem ravnanju v odnosu do izgubljenega sina krepko razjezil. Vsi poznamo vse tri osebe iz te prilike. Pa res poznamo priliko? Kaj je dejansko pomenilo od očeta zahtevati premoženje? Danes starši sami razdelijo premoženje, da se otroci po njihovi smrti ne bi poklali za dediščino in bi sami mogli v miru umreti. V Jezusovem času pa je bila zahteva, oče, daj mi delež premoženja, ki mi pripada, isto kot bi rekel očetu, zame si ti že mrtev. Zato nas daljna dežela ne preseneča, ne samo krajevno, tudi po vrednotah, po življenjskih načelih, po moralnem zadržanju. Od princa se je ponižal v svinjskega pastirja. In zakaj se je vrnil domov? Ker se je pokesal in spreobrnil? Tega ni v besedilu. Odločila je ugotovitev, koliko najemnikov mojega očeta ima kruha v obilju, jaz pa tukaj umiram od lakote. Oče ga je sprejel takšnega, kot je prišel. Vrnil mu je dostojanstvo, ne da bi ga za nekaj časa postavil na preizkušnjo. Se bo obnesel ali bo ustrajal. Sina je sicer prignala lakota, oče pa ga je sprejel z ljubeznijo. Starejši sin je gojil zamero in jezo, češ, da ga oče ni dovolj opazil in ga neprimerno nagrajeval. Tudi k njemu je oče šel iz hiše in mu prigovarjal. Prilika ostaja nedokončana. Je starejši sin sledil očetovi besedi in šel v hišo? Ne vemo. Je mlajši sin poslej ostajal zvest in ni več odšel od doma? Ne vemo. Ker je vsak izmed nas tako starejši kot mlajši sin, naj priliko konča naše iskreno spoznanje, sem vstopil ali ostajam zunaj, sem zvest ali tudi jaz kdaj odhajam. Ne pozabimo na očeta, ki vedno prihaja naproti obema, ker oba ljubi.